Ja, poleg zdravil, ki se izdajajo na recept, obstajajo tudi taka, ki se izdajajo brez zdravniškega recepta, ker so primerna za samozdravljenje. Sinopret je eno izmed takih zdravil, prestalo je vse pogoje preizkušanja in nadzora, rednega nadzora Javne agencije za zdravila in medicinske pripomočke Republike Slovenije. In seveda zaradi farmacevtske kakovosti, zaradi preizkušenosti v smislu učinkovitosti in spremljene varnosti je uvrščen v skupino zdravil. Skratka, ne samo, da se izdaja brez recepta, je njegova posebnost, je tudi naravnega oziroma rastlinskega izvora, kar je včasih še težje razumeti, kako je lahko nekaj, kar je iz narave tudi uradno zdravilo v registru zdravil naše države. Je, ker izpolnjujete pogoje, lahko govorimo o njem kot zdravilu, ki zdravi značilne težave z zamašenim nosom in v teh sinusih. Farmedika, vaš partner pri zdravju.